imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Mir z vami. Spoštovani, lepo vas pozdravljam pri sedanji sveti maši. Poleg drugih namenov molitve se bomo pri njej poklonili policistom, zanje molili. Spomnili se bomo ostalih uslužbencev in uslužbenk policije ter ministrstva za notranje zadeve. Prosili bomo za uspešno delo in dobre odnose med sodelavci. Hkrati pa bomo molili tudi za vse pokojne iz policijskih vrst in iz ministrstva. Naj vas dogodek usmeri k odprtosti do sočloveka ter k hvaležnosti za življenje in vse sposobnosti, ki jih imamo. Lepo pozdravljam gospoda Boštjana Šefica, svetovalca za nacionalno varnost v uradu predsednika republike, ki zastopa predsednika republike gospoda Boruta Pahorja. Lepo pozdravljam ministra za notranje zadeve gospoda Aleša Hojsa, namestnika generalnega direktorja policije gospoda Daniela Žibreta, direktorico policijske uprave Kranj gospo Melito Močnik, svojce pokojnih, bohinjskega župana gospoda Jožeta Sodja, evangeličanskega škofa gospoda Leona Novaka, voditelja bogoslužja stiškega opata Maksimiljana Fileja, župnika gospoda Matjaža Zupana, namestnika vojaškega vikarja gospoda Milena Preglja, policista Aleša Rozmana s sodelavci ter oba nova sodelavca duhovne oskrbe v policiji, Jona Janeza Veneta in Mirka Klobučarja. Letos smo k maši ponovno vabili ožji krog povabljencev, odločitev o udeležbi pa smo prepustili vsakemu posamezniku. Vsem želim obilo telesnega in duhovnega zdravja. Med mašo pa odprimo Bogu svoja srca, da nas bo lahko nagovoril po svoji besedi ter po vseh sodelujočih pri bogoslužju, ki bodo z nami podelili svoje misli. Da bo naša prisotnost pri maši Bogu v čast in nam v korist, vas povabim na začetku, da iskreno obžalujemo vsak svoje grehe in da se na ta način izročimo v Božjo milost. Zmolimo kesanje. Vsemogočnemu Bogu, in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga, nebeškega očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Thank you.
Slava Bogu na višava. Veliki Bog, svojo vsemogočnost razodevaš predvsem z usmiljanjem in prizanašanjem. Nenehno nas obsipaj svojo milostjo, da si bomo prizadevali za obljubljene dobrine in dosegli nebeško veselje. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekoma. Bog nam daje svojega duha. Berilo iz 4. Mojzesove knjige. Tiste dni je Gospod stopil dol v oblaku in je govoril Mojzesu. Vzel je od duha, ki je bil nad njim, in ga dal nad 70 starešin. Ko je duh prišel nadnje, so prerokovali, pozneje pa ne več. Dva moža pa sta ostala v taboru. Enemu je bilo ime Eldad, drugemu pa Medad. Duh je prišel tudi nad njo. Bila sta namreč med zapisanimi,
Nista pa šla k šotoru in prerokovala sta taborišču. Pritekel pa je mladenič in naznanil Mojzesu. Eldad in Medad prerokujete v taborišču. Teda je spregovoril Nunov sin Jozue, ki bil iza svoje mladosti Mojzesov služabnik in rekel, Moj gospod Mojzes, zabrani ima. Mojzes mu je odvrnil, kaj se vnemaš za me? O, da bi vse gospodovo ljudstvo prerokovalo, da bi dal gospod svojega duha nadne. To je Božja beseda. Drugo berilo, preperelo bogatstvo človeka obtožuje. Berilo iz pisma apostola Jakoba. Bogatimi razjokajte se zdaj in tarnajte nad stiskami, ki pridejo na vas. Vaše bogatstvo je preperelo in vaše oblačila so od moljev razjedena. Vaše zlato in srebro je zarjevelo in njuna rja bo pričala zopr vas in je razjedla vaše meso kakor ogen. Nabrali ste si zaklado v zadnjih dneh. Glejte, plačilo, ki ste ga otrgali delavcem, kateri so požili vaša polje, upije. In klici žancev so prišli do ušes gospoda nad vojskami. Gostili ste se na zemlji in se naslajali na klavni dan. Napasli ste svoje ovce, obsodili, ubili ste pravičnega. Ne upirajte se več.
To je Božja beseda. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Marku. Tisti čas je rekel apostol Janez Jezusu: Učenik, nekoga smo videli, da je v tvojem imenu izganjal duhove, pa smo mu branili, ker ni hodil z nami. Jezus je rekel: Ne branite mu. Zakaj nikogar ni, ki bi storil čudež v mojem imenu in bi mogel takoj na to hudo govoriti o meni? Kdor namreč ni proti nam, je za nas. Kdorkoli vam da piti čašo vode zaradi tega, ker ste Kristusovi, resnično povem vam, ne bo izgubil svojega plačila. Kdorkoli pohujša katerega teh malih, ki verujejo vame, bi mu bilo bolje, če bi mu obesili mlinski kamen na vrat in ga vrgli v morje. Ako te tvoja roka pohujšuje, jo odsekaj. Bolje je zate, da prideš z eno roko v življenje,
kakor da bi imel dve roki, pa bi prišel v pekel, v neugasljivi ogen. Ako te tvoja noga pohojšuje, jo odsekaj. Bolje je zate, da prideš kruljo v življenje, kakor da bi imel obe nogi, pa bi bil vržen v pekel. Ako te tvoje uho pohojšuje, oko ga izderi. Bolje je zate, da prideš z enim očesom v Božje kraljestvo, kakor da bi imel obe očesi, pa bi bil vržen v pekel, kjer njih črv ne umrje in ogen ne ugasne. To je Božja beseda. Kristusov evangelij. Spoštovani policisti in policistke, spoštovani gospod minister in drugi visoki predstavniki cerkvenega, družbenega in političnega življenja, spoštovani gospod policijski vikar in njegova sodelavca, dragi bratje in sestre. Dovolite mi, da se najprej v imenu vseh zahvalim policistom in policistkam za njihovo delo v dobro naše domovine Slovenije in njenih prebivalcev. Ti možje in žene vsak dan na kocko postavljajo svoje življenje samo zato, da bi zagotovili varnost vsem prebivalcem naše domovine, hkrati pa si s svojim delom prizadevajo graditi kvalitetno družbo, prijazno vsem generacijam državljanov. Vsak dan si s svojim zgledom prizadevajo navdušiti mlade in skrbijo, da so njihove vrste polne z moškimi in ženskami, ki so vredni tega junaškega poklica. Zdi se mi, da se kot družba ne zaustavimo dovolj pogosto, da bi jim namenili pozornost ter se jim zahvalili za zahtevno in težko delo, ki ga opravljajo za ustvarjanje varne in mirne Slovenije. Zato, spoštovani policisti in policistke, v imenu nas vseh iskrena hvala. Današnja sveta maša je tudi priložnost, da molimo za vas in za vaše delo. Ne vem, kako se počutite vi, ampak, ko meni kdo reče, opat, molim za vas, mi to dejstvo daje tolažbo in pogum pri mojem delu in služenju. Glede na to, da smo se danes zbrali kot skupnost vernikov, da bi z vami molili, da bi molili za vas, naj bo to tudi vam vir tolažbe in spodbuda za naprej. Za vas tukaj zbrane in za vaše sodelavce. Naj vas pri vašem delu, ki je pravzaprav več kot le delo, ampak resnični poklic, Bog spremlja in blagoslavlja. In še tretji razlog je, zakaj smo danes tukaj. To pa je Božja beseda zapisana v Svetem pismu. Tudi ta nam na svoj vrsten način osvetljuje delo, k kateremu ste policisti v naši družbi poklicani. Božja beseda vam in pravzaprav nam vsem ponuja smernice za naše življenje in delo, hkrati pa nam daje spodbudo, da sledimo poti resnice, kreposti in dobrote. Evangelist Matej pravi, blagor tistim, ki delajo za mir, kajti imenovali se bodo Božji otroci. Bog je Bog urejenosti, ni Bog nereda in zdraha,
Zato je za pravilno delovanje človeštva na vseh področjih življenja vzpostavil hierarhijo. In ena od teh hierarhij so tudi naše oblasti. V četrti Mojzesovi knjige, iz katere smo poslušali odlomek v prvem berilu, je Bog naročil Mojzesu, naj imenuje sodnike, ki bodo prerokovali in obravnavali primere povezane z spori med Izraelci, da se tako ohrani mir. Vzdrževanje urejene družbe je bilo za Boga tako zelo pomembno, da je dal celo posebna navodila, kako ravnati z ljudmi, ki ne spoštujejo svetosti življenja. V pismu Rimljanom pa apostol Pavel svari: oblast je namreč Božja služabnica, tebi v dobro. Če delaš hudo, se boj. V istem pismu pravi apostol Pavel tudi: ne maščujte se na svojo roko. Kajti, ko se sami lotimo popravljanja krivice, bomo vedno dopustili, da nas čustva ovirajo pri dobri presoji. Zaradi tega lahko pretiravamo ali naredimo nekaj, česar ne bi smeli. Lahko svoja dejanja napačno presojamo in naredimo nekaj, kar na koncu najbolj škoduje nam samim. Zato apostol Pavel svetuje: vsa povračila prepustite Bogu in njegovim služabnikom v današnji družbi, policistom. Bog nas je izrecno pozval, naj ubogamo vse ustrezno imenovane oblasti. V pismu Hebrejcem pa imamo zapisano: poslušajte svoje voditelje in jih ubogajte. Oni namreč bedijo nad vami kot tisti, ki bodo dajali odgovor. Tako bodo mogli delati z veseljem. V tem razmišljanju uporabljam nekaj svetopisanskih navedkov, ker ne želim, da bi kdo dvomil, kako pomembno je, da sprejmemo, da ubogamo in se celo zahvaljujemo Bogu za vsako avtoriteto nad nami, vključno z našimi policisti. To je sporočilo, za katerega sem trdno prepričan, da bi ga bilo treba vedno znova ponavljati vsakemu človeku v naši družbi. Policisti ste naši ustvarjalci miru. Ste tisti, ki stojite v vrzeli in poskušate ohraniti mir v vse pogosto bolj nasilnem svetu. Sveto pismo nam v drugi Mojzesovi knjigi pripoveduje o begu izraelskega ljudstva iz suženstva in prisilnega dela v Egiptu. Med bivanjem v puščavi se je Bog po Mojzesu razodel ljudem, da bi iz njih izoblikoval izvoljeno ljudstvo, narod, ki bi bil še posebej njegov. Narod, ki ga vodi 10 Božjih zapovedi. Božje zapovedi niso nerazumne. Bog svojemu ljudstvu ni zapovedal nenavadnih stvari, temveč ga je zapovedmi vodil k odkrivanju tistega zakona, ki je zapisan v srcu vsakega človeka, tistega prirojenega občutka za dobro in zlo, tistega notranjega glasu, ki nam govori, naj izbiramo dobro in se izogibamo zla. Božje zapovedi so pravzaprav izjemno razumne, saj ko o njih razmišljamo, pridemo do ugotovitve, da so namenjene našemu dobremu in dobremu za vso družbo. Še več, izraelsko ljudstvo je Božje zapovedi prejelo kot velik dar, kot izraz Božje modrosti in znamenje njegove naklonjenosti do njih. Zato je Mojzes ljudstvu upravičeno rekel: kateri veliki narod ima tako pravične zakone in odloke, kakor je vsa ta postava, ki jo danes dajem pred vas. Zapovedi pa niso osnovale za izraelski zakon, temveč za številne pravne sisteme po vsem svetu.
Praviloma se vsi pravični zakoni, ki jih sprejmemo, sprejmejo civilne oblasti, na nek način nanašajo na eno ali celo na več desetih zapovedi. In če bi vsak državljan upošteval 10 zapovedi, bi bila naša družba bolj pravična in miroljubna kot je. Mislim, da tisti, ki se ukvarjate z izvrševanjem zakonov, to lahko potrdite. Seveda pa to ni tako preprosto. Ljudje stare zaveze niso vedno upoštevali Božjih zapovedi. Tako tudi ljudje v današnjem času ne spoštujemo vedno človeških zakonov, pa naj bodo še tako razumni in pravični. To dejstvo o človeški naravi poznamo iz branja statistik, ki nam govorijo o kriminalu in številnih različnih kaznivih dejanjih. Vemo pa tudi, če pogledamo v svoje srce, tudi v moje, v srca, ki so žal vse prepogosto nagnjena k izbiri zla namesto dobrega, srca, ki so sposobna spletk, izdajstva in celo nasilja, v srca, ki so sposobna pokvariti celo dobro, k kateremu smo bili poklicani. Jezus je to bolje vedel kot mi. In zato nam v današnjem evangeliju na srce polaga zelo ostre besede. Kdor pohujša katerega od teh malih, bi bilo bolje zanj, da mu obesijo mlinski kamen na vrat. Če te tvoja roka pohujšuje, jo odsekaj. Če te noga pohujšuje, jo odsekaj. Če te oko pohujšuje, ga istakni. Jezus ni potreboval nikogar, ki bi ga poučeval o človeški naravi. Sam jo je dobro razumel. Zato razume tudi nas. Ne presoja po videzu, ampak njegov pogled prodre do našega srca. Naš odrešenik ve, da smo ustvarjeni za občestvo z Bogom in drug z drugim. Razume tudi, da smo pomankljivi, nestanovitni, kako smo zmožni odreči se svojemu človeškemu dostojanstvu in v vrednost v zameno to za denar, užitek ali moč. Jasno je, da je za normalno delovanje družbe zgolj sprejemanje, da za normalno delovanje družbe ni dovolj zgolj sprejemanje pravičnih zakonov. Prav tako ni dovolj, da ljudi prepričujemo ali celo silimo, da zakone spoštujejo, čeprav je to pomembno in potrebno. Potrebno je nekaj več. In to je, mi vsi, ključno z mano, moramo očistiti tempelj svojega srca. Tako kot je Jezus očistil tisti tempelj v Jeruzalemu, tako želi svojo besedo preoblikovati naša srca. Kajti, kakor je bila Božja navzočnost Jezusa, pravi tempelj na svetu pred 2000 leti, tako smo tudi mi, vi in jaz, tisti, in tisti, ki jim služimo, tempelj Svetega Duha med ljudmi danes. Zato je tako nujno, da se obrnemo k Kristusu, Božji moči in Božji modrosti, in ga prosimo, naj pošlje Svetega Duha v naša srca, da nas notranje spremeni, da bomo imeli notranji uvid in moč, da bomo hodili po poteh resnice in ljubezni, da bomo ubogali Božje zapovedi, pa ne zaradi zunanjega pritiska, ampak kot svoboden in ljubeč odgovor na Božjo neizmerno in usmiljeno ljubezen. K temu smo poklicani tako kot državljani, kot tisti, ki ste predstavniki oblasti. In to moremo uveljaviti s pričevanjem svojega življenja, v svojih družinah, med prijatelji in sodelavci, na delovnem mestu in zunaj njega. Zato nikoli ne podcenjujmo moči dobrega zgleda. Nikoli ne podcenjujmo pomena vzornikov, zlasti za naše mlade. Zato naj končam tam, kjer sem začel. Z globoko zahvalo in priznanjem za vaše služenje
sodržavljanom, čeprav včasih tudi dobesedno, kot pripadniki organov pregona. Naj vas Bog varuje, naj vas obvaruje pred vsako nesrečo in poškodbo, naj vsak dan usmerja vaše odločitve. Po priprošnji svetega nadangela Mihaela, nebeškega zavetnika policistov, naj vam Bog podari moči, modrosti in kreposti, ki so potrebne za izpolnjevanje vaše zahtevne in odgovorne službe v dobro nas vseh. In če se še enkrat vrnem k svetem pismu, v Jozuetovi knjigi je zapisano, jaz in moja družina bomo hodili za Gospodom, bomo spolnjevali zapovedi. Danes pa si srčno želim, da bi vsi Slovenci rekli, jaz in naš narod bomo poslušali zapovedi in spoštovali njegove služabnike, policiste, ki jih je Bog določil za naše varuhe. Amen. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen je ustvarjen, enega bistva z Očetom, njemu vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se v telesi po svetem duhu iz Marije device in postal človek. Križan za nas, Poncijem Pilatom je trpel in bil grob položen in tretji dan je od mrtvih stal po pričevanju pisma in je šel nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel v slavi sodit žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In iz svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki shaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih, in v eno sveto katoliško in apostolsko cerkev priznavamo krst odpuščanja grehov in pričakujem stajenja mrtvih in življenja. Bratje in sestre, nebeški Oče nas svojo ljubeznijo vedno spremlja in nam pošilja varstvo svoje angele, nebeške duhove, svoje zveste poslance. Ponižno ga prosimo. Dobri Oče, ponižno te prosimo, pošiljaj nam svoje angele, da bomo sredi preizkušenj in temin tega sveta potovali v svetlobi Evangelija. Naj ljudje, ki trpijo krivice in preganjanje, varstvo Božjih angelov spoznajo Božjo očetovsko skrb in ljubezen. Policistke in policisti imajo pomembno poslanstvo. Varovati nemočne in šibke ter si prizadevati za pravične medsebojne odnose. Naj jih pri tem vodi in jim pomaga zavetnik nadangel Mihael. Dobri Oče, naj Tvoja roka vodi policistke in policiste, da bodo našli pravo besedo, ki bo prinašala mir v nesporazumih med ljudmi. Nakloni vsem žrtvam prometnih nesreč, obilno usmiljenje, tolažbo in dobrotno odpuščanje. Vsi mi smo ustvarjeni po Božji podobi. Usmili se vseh rajnih policistk in policistov, rajnih uslužbencev policije in ministrstva za notranje zadeve ter vseh rajnih faranov tukajšnje župnije. Naj sveti nadangeli duše rajnih povedajo k večni luči. S
Vsemogočni in neskončno sveti Bog, na priprošnjo svetih angelov in nad angelov nas usliši, ter utrdi v veri, krščanskem življenju in v zaupanju na neskončno srečo v Tvoji slavi, po Kristusu, našem Gospodu. Molimo, bratje in sestre, naj Bog vsemogočni Oče sprejme to našo skupno daritev. Usmiljeni Bog, sprejmi to našo daritev, naj nam postane vir Tvojega obilnega blagoslova. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. In s tvojim kvišku srca. Pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se tebi, sveti Oče, vedno in povsod zahvaljujemo. Tebi živimo, se gibljemo in smo. Vsak dan okušamo darove Tvoje dobrote in že na zemlji imamo poroštvo večnosti. Prejeli smo namreč prvine Svetega Duha, po katerem si obudil Jezusa in trdno upamo, da bomo nekoč po našem Gospodu Jezusu Kristusu uživali nemenljivo veliko noč. Zato se Ti zahvaljujemo in z angeli oznanjamo Tvoja velika dela, ter pojemo. Thank you.
Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato te zbrani na prvi dan v tednu, ko je Kristus ustal od mrtvih, prosimo, posveti po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost veru. Oče, spominjamo se Kristusove smrti in ustajenja, darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja, zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu. Spopolnijo v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, tukajšnjim škofom Stanislavom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se pokojne Leje Škodlar, ki si jo z tega sveta poklical k sebi. Spomni se tudi vseh pokojnih policistov, policistk, uslužbencev policije in ministrstva. S krstom si jih pridružil svojemu sinu in njegovi smrti, naj z njim tudi ustanejo večno življenje. Spomni se tudi drugih naših bratov in sester, ki so zaspali v upanje na ustajenje. In vseh ljudi, ki so umrli v tvoje milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo, Devico Marijo, svetim Jožefom, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke veke. Spoštovani pripadniki in pripadnice slovenske policije in Ministrstva za notranje zadeve, s
Spoštovani opat Maksimilijan File, dragi vikar Igor Jareb, cijenjeni visoki gostje, bratje in sestre v Jezusu Kristusu. O prazniku nad angela Mihaela, zavetnika policije, smo se danes v Božji besedi in ob navdihujoči predigi gospoda opata, petju v slavo Boga, zbrali kot skupnost verujočih v župnijski cerkvi svetega Martina v srednji vasi v Bohinju. Ob tej priložnosti bi rad kot škof evangeličanske cerkve Augsburške veroizpovedi v Sloveniji izrazil hvaležnost vsem pripadnikom in pripadnicam slovenske policije in ministrstva za notranje zadeve, ki prebivalcem naše čudovite dežele in domovine zagotavljate varnost in nesebično pomoč, ko smo v stiski, še posebej pa, ko so ogrožena naša življenja ali lastnina. Poskrbeti za varnost drugih, ne glede na lastno ogroženost, je plemenito in človekoljubno. Mnogi iz vaših vrst so pri tem darovali svoje najžlahtnejše zaklade, zdravje ali celo življenje. Kot skupnost verujočih se pri tem bogoslužju z iskrenim srcem obračamo k vsemogočnemu in ga prosimo za blagoslov, zaščito ter modrost za vse tiste pripadnike in pripadnice slovenske policije in ministrstva za notranje zadeve, ki so izpostavljeni osebnim obremenitvam, nevarnosti. Še posebej pa za tiste, ki so bili ob tem ranjeni ali ki so bolni, nekateri pa so izgubili svoje družinske člane, prijatelje ali delovne tovariše. Že starozavezni pridigar nas spodbuja, da stojimo eden drugemu ob strani tako v lepih, kakor tudi v težkih trenutkih, ko pravi: boljše je, da sta dva kakor eden, ker imata dobro plačilo za svoj trud. Če namreč eden pade, ga njegov tovariš vzdigne. Gorje pa enemu, če pade, ker ni drugega, da bi ga vzdignil. In če koga izsiljujejo, mu dva stopita ob stran. Trojna vrvica se ne pretrga hitro. Solidarnost, tovarištvo in predanost nas skrepijo, povezujejo in izgrajujejo. Molitev eden za drugega nas povezuje, utke nas kot posamezne niti v plašč bratstva in edinosti. Pa tudi, ko naše človeške misli in moči upešajo, ko ne vidimo več nobene alternative, imamo v Bogu še vedno skrbečega očeta, ki vse to lahko spremeni v naše dobro. Pobožen človek je tako zapisal: zanašaj se na Boga, pa se bo zate zavzel. Uravnavaj svoja pota in upaj vanj. Kot občestvo verujočih se hkrati spomnimo in prosimo za vse tiste, ki se žalostnim in potrtim srcem kot družinski člani, prijatelji in sodelavci spominjajo preminulih pripadnikov in pripadnic slovenske policije in ministrstva za notranje zadeve. Naj se Bog milostno ozre na vsakega izmed njih, jih potolaži po besedi Evangelija in z močjo Svetega Duha. Jezus Kristus nam reče: prosite in dalo se vam bo. Trkajte in odprlo se vam bo. Tako se na podlagi Božje besede obračamo k Očetu in prosimo obilnega blagoslova nad vse pripadnike in pripadnice slovenske policije in ministrstva za notranje zadeve. Hvala, da delate v dobro vseh ljudi. Ostanite še naprej takšni.
Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uvedi nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve, utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir, bodi vedno z vami. In s tvojim duhom. Slišana Božja beseda, izrečene druge besede in zgled blaženega Antona Martina Slomška nas vabijo k delu za mir na tem svetu, da bi tako, kakor naš blaženi škof, znali povezovati družbeno in zasebno življenje, tisto duhovno življenje in kulturno življenje, ki človeka v polnosti izpolnjujejo. Le to nam prinaša pravi notranji mir, pravo zadovoljstvo in pripravljenost za sodelovanje drug z drugim. Naj nas Kristusova navzočnost na oltarju, v zakramentih, spodbuja, hrani in krepi, da bomo vsak na svojem področju naredili vse, kar je v naši moči, da bi živeli človeka vredno življenje v skladu z Božjimi zapovedmi. Glejte, jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj. Thank you.
Molimo. Dobri Oče, po skrivnostih svojega Sina nam prenovi dušo in telo. Oznanjamo njegovo smrt in z njim trpimo. Naj postanemo deležni tudi slave Kristusa, ki s teboj živi in kraljuje vekomaj. Spoštovani, sedaj se še enkrat spomnimo vseh pokojnih policistk in policistov, uslužbencev policije in ministrstva za notranje zadeve, ki so že odšli od nas. Verujemo, da se smrtjo njihovo življenje ni končalo, ampak spremenilo. Zato jim namenimo naše molitve, ter zanje Boga prosimo usmiljenja in pomoči. Molimo. Večni Bog, tvoj ljubljeni Sin in naš Gospod Jezus Kristus je premagal smrt in prešel v večno življenje. Naj se pokojne policistke in policisti ter uslužbenci policije in ministrstva za notranje zadeve udeležijo njegove zmage nad smrtjo in uživajo večno srečo v gledanju tebe, ki si naš stvarnik in odrešenik. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj ob občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Gospod, daj jim večni pokoj. Naj počivajo v miru. Amen. Po sklepnem blagoslovu vas vabim, da se premaknete iz cerkve na pokopališče pred njo. Tam bomo po prihodu vseh iz cerkve začeli s kratkim obeležjem. Člani policijske godbe bodo zaigrali eno skladbo, po njej pa bodo v tišini na policijske grobove položili rože gospod Šefic, gospod Hojs in gospod Žibret ter gospa Močnik skupaj. Vsaka skupina v spremstvu enega policista. To dejanje bo tudi simbolično dejanje v odnosu do vseh ostalih pokojnih policistov, policistk ter uslužbencev in uslužbenk policije in ministrstva, ki svoje ostajenje čakajo na drugih krajih. Kasneje se lahko gosti, policisti, policistke, uslužbenci policije in ministrstva ter svojci pokojnih ob upoštevanju pravil zadržite pred in v gostilni pri Hrvatu, ki je ob vznožju spona proti cerkvi. Lepo ste tja dobrodošli. Čisto ob koncu pa se želim zahvaliti godbenikom in pevcem. Oboji ste lepo polepšali to sveto daritev. Hvala vam za to. Tudi vi ste vsi povabljeni potem v gostilno pri Hrvatu. Odprimo svoje srca za Gospodov blagoslov. Gospod z vami in s tvojim duhom. Blagoslovi naj vas Gospod in vas varuje. Amen. Razjasni naj svoj obraz nad vami in vam bodi milostljiv. Amen. Obrne naj svoje obličje k vam in vam da svoj mir. Amen. Blagoslov vsemogočnega Boga, Očeta in Sina in Svetega Duha naj pride na vas, na vaše družine in na vaše delo in naj pri vas vedno ostane. Amen. Pojdite v miru. Bogu hvala. Thank you.